Bum, bum, bum. Seveda velja, da je vsaka predstava enkratna, neponovljiva, ampak ta predstava je specifična tudi zaradi tega, ker v bistvu se nekako sami razgaljate in posebej je to občutljivo pred recimo publiko, ko gre za vaše vrstnike. Tako je bilo tudi danes v Postojni, v čem je bila mogoče ta predstava današnja drugačna oziroma posebna od kakšne prejšnje izvedbe oziroma kako ste danes doživljali publiko? Ja, publika je bila vsekakor mlajša, približno so bili vsi enako stari, pač naših let, ja. Drugače imamo kar pogosto pač publiko, ki se ukvarja z gledališčem in je pač drugače, no? Drugače sprejemajo vse, bolj kultivirano sprejemajo predstavo. Ampak vseeno je bil pri določenih prizorih boljši odziv, ker so pač naši vrstniki, pri drugih pa se nam je zdelo, da so se nekoliko norčevali iz nas in zato se tudi nismo mogli do take mere kot ponovadi odpreti in pač zaupati naša čustva. Ampak vsekakor izkušnja pač zase. Iz česa ste režiser izhajali oziroma če malo za našo dokumentacijo obnovimo genezo predstave in ostanek predstave? Ja, sam proces smo pa začeli z zelo preprosto idejo, v bistvu v kakšnem svetu bi želeli živeti. To je bila nekakšna izhodiščna misel, izhodiščna točka te predstave. In potem smo nekak preko tega prišli na stvari, ki nastarejo, oziroma stvari, ki jih želimo povedati svetu. In na ta zelo hitro je postalo znotraj naše raziskave v bistvu žarišče naše raziskave pomankanje komunikacije med mladimi in odraslimi. Torej ta nek to neko generacijsko brezno, ki se zgodi med mladimi in odraslimi. Kar se mi zdi meni zelo dobro v tej predstavi je to, da hkrati in to zelo hitro v teh preskokih so recimo neke obtožbe ali pa recimo neki izlivi so povedani in že v takoj naslednjem momentu pa potem zahvali. Tako da se v bistvu obe strani nekako upoštevajo, ne? Kar je recimo dobro, kar se doživlja kot dobro in kar se doživlja kot slabo. Ne? Kako v bistvu recimo se vse to skupaj sestavljeno? Vse ni naše, mislim, nekatere izjave so naše osebne, nekatere so pa tudi od dijakov, ki smo jih pač naš mentor je imel neke delavnice, na tak način smo izvedeli te nesporočene misli. Drugače smo pa ugotovili, da tako kot neke obtožbe, ki niso izrečene, so tudi zahvale, ki jih izredno težko izrečemo in včasih pozabimo na to, da se res nekomu smo včasih pozabili zahvaliti ali pa nasplošno, da se zelo malo zahvalimo ljudem za nekaj in da smo pri tem res iskreni. Odlična misel za konec. Teda, hvala. Pa uspešno življenje predstavi še naprej.